priznam, da smo bili mi sami presenečeni nad res izjemnim odzivom na trgu, tako da smo potem takoj naslednje leto 2011 dodali še 6 takih enot v tem delu kempa. Poimenovali smo jih Gozdne vile in praktično dosegamo v času odprtja kempa, to je od aprila do oktobra, potem manjši termin čez novo leto, nad 90% zasedenostjo teh hiš, tako da je dejansko smo izjemno zadovoljni. Gre se za to, da smo združevali neko primarno arhitekturo z nekim, bom tako rekel, visokim standardom udobja. Mi tega nismo začeli delati kot glamping in glamurozno kampiranje, ampak nam je bilo to tako, da smo probali približati oziroma narediti nek portal povezovanja človeka z naravo. Tam, kjer hočemo Slovenijo oplemeniti z lesenimi objekti in seveda ne samo z dobro arhitekturo, ampak z vsem, kar zraven paše, tudi z dobrim servisom, storitvijo. Ta hiša je neke vrste derivat tega koncepta, je artikulacija enega izmed projektov, ki mu pravimo Lesena hiša, ikona slovenskega gospodarstva. Ideja je, da se Slovenija v tujini pozicionira kot dežela dobre arhitekture in dežela norih projektov iz lesa.